Vodena meditacija hvaležnosti. Dobrodošli v vodeni meditaciji, kjer bomo še bolj občutili hvaležnost za vse, kar imamo, ter se tega še bolj zavedali. Danes žal toliko stvari jemljemo kar za samoumevne, ter se mnogokrat šele takrat, ko izgubimo določeno stvar, zavedamo, kaj smo imeli. Spremenimo zdaj to, ter se naučimo vsakodnevno zahvaljevati za dar življenja, za vse naše drage, za naše odnose, ter za vse materialne stvari, ki nas obdajajo na vsakem koraku, ter nam tako lepšajo naše življenje. Udobno se namestimo. Lahko ležimo ali sedimo, ni pomembno. Biti nam mora le prijetno in lepo. Hrbtenica naj bo poravnana. Če želimo, lahko za boljše doživljanje poslušamo posnetek s slušalkami. Skupaj naredimo globok vdih ter počasen izdih. Počasi zapremo oči. Osredotočimo se na svoje dihanje. Le dihajmo in smo. Opazujmo vsak svoj vdih in vsak svoj izdih. Skozi vodeno meditacijo bomo poskušali čim bolj začutiti hvaležnost. Ko bomo resnično čutili hvaležnost, takrat bomo začutili srečo. Ne pozabimo, da hvaležni ljudje so srečni ljudje in le kdo izmed nas si ne bi tega želel. Toliko je stvari, za katere smo lahko hvaležni, če le imamo za to oči, da vse to vidimo in opazimo. Ta trenutek se zavestno ozrimo okoli sebe in kmalu bomo videli, s koliko stvarmi smo obdani, koliko je vseh blagoslovov, ki nas obkrožajo, koliko je vsega, kar imamo v svojem življenju. Prav ta meditacija nam bo pomagala, da bomo to še bolj ozavestili, ter se tega vsakodnevno še bolj zavedali. Naučila nas bo hvaležnosti, da se bomo znali vsakodnevno zahvaljevati za mnoge stvari, ki jih žal tolikokrat imamo kar za samoumevne. Začnimo z našimi čutili.
Ozavestimo blagoslov, da lahko vidimo. Iskrena hvala za naše oči. Zahvalimo se, da lahko vidimo ta svet, da lahko vidimo vso lepoto narave, ki nas obdaja. Da lahko vidimo svoje drage in ljubljene osebe, da lahko vidimo svoje otroke. Ozavestimo zdaj vso to hvaležnost za vso to lepoto življenja, ki jo lahko nenehno gledamo. Hvala za to. Ozavestimo blagoslov, da lahko slišimo. Iskrena hvala za naša ušesa. Bodimo hvaležni za vso čudovito glasbo, ki jo lahko slišimo, za vse lepe besede ljubljenih oseb, za smeh otrok, za žvrgolenje ptic, za vse lepe melodije, ki nam jih ponuja narava. Ozavestimo zdaj vso to hvaležnost za vse to, kar lahko nenehno poslušamo. Hvala za to. Ozavestimo blagoslov, da lahko vonjamo. Iskrena hvala za naš nos. Bodimo hvaležni za vse te čudovite vonjave, ki nas obdajajo na vsakem našem koraku. Vonjamo lahko vonj ljubljenih oseb, vonj okusne in čudovite hrane, ter vonj čudovite pijače, vonj morja, ter vonj gozda, vonj cvetja, vonj vsega, kar nas obdaja. Ozavestimo zdaj vso to hvaležnost za vse to, kar lahko nenehno vonjamo. Hvala za to. Ozavestimo blagoslov, da lahko okušamo. Iskrena hvala za naša usta in jezik. Bodimo hvaležni za vse čudovite okuse, ki jih lahko vsakodnevno okušamo. Lahko okusimo okus najljubše hrane in pijače. Lahko okusimo okus ustnic ljubljene osebe, okus solze sreče. Toliko je teh čudovitih okusov, ki nas obdajajo. Ozavestimo zdaj vso to hvaležnost za vse to, kar lahko nenehno okušamo. Hvala za to. Ozavestimo hvaležnost, da lahko tipamo ter čutimo stvari. Iskrena hvala za naš tip. Bodimo hvaležni, da lahko pobožamo svoje drage osebe. Lahko občutimo obleko na svoji koži. Lahko občutimo dotik ljubljene osebe. Lahko občutimo veter na svoji koži. Sonce, ki nas greje s svojimi toplimi žarki. Bodimo hvaležni, da lahko občutimo čudovite objeme.
Ozavestimo zdaj vso to hvaležnost za vse to, česar se lahko dotaknemo, za vse to, kar lahko čutimo. Hvala za to. Iskrena hvala za vsa naša čutila, ki nam tako odlično služijo in se jih mnogokrat sploh ne zavedamo. Ozavestimo vse to ter se le iskreno zahvalimo. Hvala, hvala, hvala našim čutilom. Zdaj si pa sebe zamislimo, kako sedimo na klopi. Nasproti nas pa sedi ljubljena oseba. Nekdo, ki ga je tako lahko brezpogojno ljubiti. Ozavestimo to milost za ta blagoslov, da je ta ljubljena oseba sploh v našem življenju. Nič ni samoumevno. S to osebo si zreva v oči. Kako so to lepi občutki, kako je to prijetno. Oseba se nam smehlja, nasmehnimo se še mi. Le smejmo se, smejmo se, smejmo se. Izrazimo zdaj vso to hvaležnost za to ljubljeno osebo, da je v našem življenju. Hvala za to. Zdaj si pa nasproti sebe zamislimo še drugo osebo ali morda več oseb, ki so nam tudi drage. Vse te osebe nam veliko pomenijo in vse te osebe nas zrejo v oči ter se nam smehljajo. Kako velik blagoslov je to, da imamo vse te osebe v svojem življenju. Vse to so naše ljubljene in drage osebe, ki jih imamo radi ter so del našega življenja. Začutimo zdaj vso hvaležnost za prav vsako izmed njih. Hvala za to. Zdaj si pa nasproti sebe zamislimo osebo, ki bi jo lahko poimenovali tudi naš učitelj, naš mentor, osebo, ki nam je omogočila, da je naše življenje lažje, lepše ter bolj polno. Osebo, ki nam je pomagala, ko smo potrebovali pomoč. Osebo, ki nam je ponudila roko, ko smo jo potrebovali, ter nam pokazala pravo pot. Lahko je teh oseb tudi več. Zremo si v oči ter začutimo vso toplino, ki jo izražajo oči te osebe. Začutimo ljubezen, ki žari iz teh oči.
Preplavljajo nas čudoviti občutki, preplavlja nas ljubezen, preplavlja nas sreča. Začutimo hvaležnost za ta blagoslov, da sploh obstajajo take osebe, ki so bile z nami ali pa so še vedno z nami. Iskreno se jim zdaj nasmehnimo, ter se jim iskreno zahvalimo za vse, kar smo se lahko naučili od teh oseb, ter za vse, kar smo prav zaradi teh oseb postali. Iskrena hvala za to. Zdaj pa v svojih mislih obiščimo vse tiste ljudi, ki smo jih srečali na svoji življenjski poti in nam veliko pomenijo. Iskreno se jim zahvalimo, da so bili ali da so še vedno del našega življenja. Nekateri so nam pokazali, kaj je prav, drugi, kaj je narobe. Vsi pa so bili naši učitelji, ki so nas učili lekcij življenja, ki so nam prinesli blagoslov v naše življenje. Iskrena hvala za vse te ljudi. Hvala za to. Zdaj se pa osredotočimo še na vse materialne dobrine, na vse stvari, ki nas vsakodnevno osrečujejo, ter nam tako lepšajo naš vsakdan. Mnogo stvari nam je samoumevnih in se jih sploh ne zavedamo. Ozavestimo jih zdaj. Bodimo hvaležni za stanovanje, v katerem živimo, za svojo sobo, ki nam nudi toplino in varnost. Zahvalimo se svoji postelji, v kateri mirno spimo in kjer se spočijemo. Zahvalimo se za svojo službo, ki jo opravljamo. Zahvalimo se obleki, ki nas greje, obutvi, ki jo imamo. Zahvalimo se vsemu, kar imamo, vsemu, kar nam lajša naše življenje, vsemu, kar nam naše življenje dela še bolj udobno in bolj prijetno. Toliko je vseh teh stvari. Le ozrimo se okoli sebe, ter se le zahvaljujmo za vse to. Hvala, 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 hvala. Se resnično zavedamo, koliko je vsega, s čimer smo vsakodnevno blagoslovljeni. Koliko je vsega, za kar smo lahko hvaležni. Koliko je tega.
Hvaležnost je tista, ki nas naredi še srečnejše, ter nas izpolnjuje in bogati. Hvaležnost naredi naše srce še večje, nam vrača fokus, ter nam v naše življenje prinaša še več blagoslova, še več vsega lepega. Zazrimo se v sebe, kako se ta trenutek počutimo. Kako se počutimo, ko smo začutili vso to hvaležnost, ko smo se iskreno zahvalili za vse, kar imamo. Nemogoče je biti hvaležen in nesrečen hkrati. To je nemogoče. Saj vemo, da hvaležni ljudje so srečni ljudje. Vsi mi pa si želimo biti srečni in si tudi zaslužimo. Potem le bodimo hvaležni. Zato se vsakodnevno učimo zahvaljevati, ter ničesar, prav ničesar v svojem življenju ne jemljimo za samoumevno. Vsemu se le zahvaljujmo, ter v srcu začutimo to hvaležnost in se jo le še bolj zavedajmo. Začutimo zdaj še bolj vse te lepe občutke. Začutimo to srečo, začutimo ta blagoslov za vse, kar imamo. Vsakodnevno se le zahvaljujmo in zahvaljujmo, ter bodimo srečni. Vsi si to zaslužimo. Hvala, hvala, hvala.